lepo pozdravljeni in predvsem najlepša hvala za povabilo tako Nacionalnemu inštitutu za biologijo kot seveda mladim za podnebno pravičnost. Moram reči, da potem, ko sem poslušal, da je to zadnji prispevek, sem bistveno bolj optimistično razpoložen, kot sem običajno, ko govorimo o teh zadevah. Samo trenutek, da seveda delim svojo predstavitev, upam, da se vidi, da je v redu. Torej, tako kot je bilo rečeno, jaz sem bil kar nekaj časa vodja piranske enote. Robi, nič ne vidimo. Ne vidite? Ne. Ampak, zakaj pa ne, pravzaprav, ker sem ga in šeral in oziroma delil, no. Zdaj pa se upravičujem, ampak ne vem čisto natančno. Aha, samo trenutek, mogoče pa zdaj pa bo. Zdaj pa najbrž bo. Moja napaka. Sem delil na napačnem ekranu, zdaj je v redu. V redu je, ja. Zdaj je v redu, ja, se upravičujem za to. Torej, kot rečeno, ja, piranska enota je pač tista, ki je imela pristojnosti res na najmanjšem delu slovenskega ozemlja, zato pa je imela pristojnosti na celotnem morju. In seveda zato se je srečevala jasno tudi z izzivi, ki so povezani z ohranjanjem morja in morskega obrežja. Zdaj, če govorimo seveda o slovenskem morju in morskem obrežju oziroma o varstvu narave, potem je fokus seveda na delih, ki jih vidimo tukaj na tem diasu, po eni strani na teh poplavnih ravnicah, ne, kot so Sečoveljske soline ali pa recimo Škocjanski zatok. Drugi del so seveda tisti deli obale, ki so oblikovani kot klif in seveda k temu sodi potem seveda tudi morski del, torej ta obalni pas. In tretji del je seveda morje. Ne. Slišali smo že pravzaprav kakšno usodo pravzaprav nam napovedujejo podnebne spremembe na obalnem območju. Tako da je seveda so izzivi pravzaprav tudi z vidika podnebnih sprememb pravzaprav veliki, ampak boste videli, jaz se bom poskušal osredotočiti na izzive, ki pravzaprav niso neposredno povezani s podnebnimi spremembami in ki obstajajo že danes tukaj in zdaj in jih pravzaprav podnebne spremembe samo še na nek način potencirajo. Ne. Ko govorimo torej o varovanju morja in morskega obrežja, seveda govorimo o varovanju tistih ključnih življenjskih okolij, ključnih habitatnih tipov, ki so na eni strani seveda povezani, kot rečeno, s temi poplavnimi ravnicami in gre v pretežni meri za mokrišča in za lagune in seveda tudi za te flišne stene, ki kljub vsemu pravzaprav obsegajo kar velik del te sicer kratke slovenske obale. Pod morsko gladino seveda so ta življenjska okolja vezana na trdno morsko dno in gre v glavnem za algalno zarast, gre za združbe, o katerih smo tudi že slišali prej od profesorja Lipeja, torej združbe z kameno koralo ali pa z drugimi konc koncev biogenimi formacijami. In v nadaljevanju seveda se to morsko dno seveda bistveno spremeni in preide v peščeno, muljevito dno, kjer je seveda osnovno življenjsko okolje so v bistvu podvodni travniki oziroma združbe morskih cvetnic, med katerimi je torej najpogostejša kolenčasta cimodocea, sicer pa je v slovenskem morju ohranjen tudi edini travnik pozejdonke v Tržaškem zalivu oziroma celo širše.
Ne? In ko govorimo o teh ključnih elementih, seveda govorimo tudi o vrstah, ki so vezane na vsa ta življenjska okolja, vrste, ki so tudi take, kot sta glavata kareta ali pa velika pliskavka, ki so tako imenovane, kaj sem lahko bi rekli, zastavonošene, flex species, ko je govora o ohranjanju narave ali pa morskega ekosistema, ko zelo veliko ukrepov pravzaprav lahko vežemo tudi na te vrste, ki jih imajo ljudje, bom rekel, raje kot pa kakšne druge, naprimer. Torej, to so recimo tisti osnovni elementi, ki jih varujemo ali pa preko katerih varujemo, skratka, slovensko morje in morsko obrežje. Zdaj, izzivi povezani z varovanjem, lahko jih v bistvu razporedimo na tri ravni, in sicer najprej na raven ukrepov ohranjanja in recimo morska in obalna zavarovana območja so gotovo tisto najbolj znan in najbolj običajen ukrep, ko govorimo o varovanju. Druga raven so pa človekove dejavnosti in posegi. Namreč zavarovana območja obsegajo bistveno premajhen delež morja, ne, zato da bi samo ta pomagala pri vsej stvari, absolutno so potrebni neki ukrepi tudi na ravni naših dejavnosti in posegov. In tretja raven je seveda politično odločevalska, pravzaprav tista raven, o kateri je veliko govoril tudi moj predhodnik. Ne. Ta je tista, ki je po svoje, vsaj po mojem mnenju, najtežje dosegljiva, resnici na ljubo, in je v tem vrtincu sprememb mogoče tista, ki je najbolj stalna, namreč z vidika relativno arogantnega odnosa človeka do okolja. Je pa to tista raven, ki seveda ključno vpliva na obe vsebinski, torej na raven odgovorov na izzive na ravni obalnih, torej morskih zavarovanih območij in pa dejavnosti in posegov. V bistvu sem vesel, da je Lorenz že prej pravzaprav zelo tako sistemsko šel skozi, bom rekel, te vplive ali pa ja, potencialne vplive podnebnih sprememb na obalno območje in se bom vsekakor osredotočil, kot rečeno, na tiste izzive, ki jih imamo že danes, ne glede na to, pravzaprav ali podnebne spremembe so ali niso. In če gremo na zavarovana območja, morska in obalna, v Sloveniji pravzaprav imamo kar nekaj teh območij, čeprav so po dimenziji skromna, ampak kljub temu glede na, če gledamo samo ozko obalno območje, pravzaprav pokrivajo, bom rekel, skoraj vsa najpomembnejša življenjska okolja. Ne, tu vidimo, kaj se imamo Piransko punto, torej naravni spomenik Rt Madona, imamo dva krajinska parka, ne, Strunjan in pa Debeli rtič, oziroma tri, imamo krajinski park Sečoveljske soline seveda in imamo tudi naravni rezervat Škocjanski zatok, skratka kar nekaj teh območij. No in moram reči, da ko govorimo recimo o mokriščih, so mokrišča pravzaprav dobila že kar, bom rekel, veliko pozornosti, no, že v minulih desetletjih, verjetno predvsem kot posledica tiste konference, ki je bila v Gradežu na začetku 90-ih, ki je pognala en tak, kaj bi rekel, svetovno gibanje v smislu ohranjanja obalnih mokrišč in to se pozna tudi na obali. V končni fazi imamo dejansko in Sečoveljske soline in Škocjanski zatok, torej primera dveh zelo pomembnih mokrišč, ki imata tudi ustrezno urejeno upravljanje, v veliki meri tudi financiranje, čeprav seveda vedno bi bilo lahko še boljše. Zato bi se morda osredotočil na morska območja, ki te sreče zaenkrat kljub vsemu še niso imela. Ne. Za začetek je tudi povezano z izzivi pravzaprav. Tole je slika našega morja z atlasa okolja in kot vidite,
nimamo, tudi z dofom nimamo pokritega celotnega morja, kar je po svoje simptomatično. Dvomim, da je kakšna pomorska država, ki da kaj nase, torej da si privošči, da ima tako belo liso recimo v atlasu okolja ali naravovarstvenem atlasu. Ne. In temu primerno je tudi nezadovoljivo stanje recimo poznavanja distribucije, razporeditve, skratka bentoških vrst ali pa mobilnih vrst. Podatkov je sicer že je veliko, ampak še vedno ne dovolj, da bi imeli recimo čisto in celovito sliko v zvezi s tem. Če govorimo o številkah v zvezi z morskimi zavarovanimi območji, potem lahko ugotovimo, da obsegajo manj kot 2% površine slovenskega morja in da tudi, če damo zraven še Naturo, torej območje Natura 2000 in naravne vrednote, še vedno pridemo šele na dobre 3% morja. Še bistveno hujša seveda je slika, če pogledamo, kakšna je površina strogo varovanih območij, torej tistih, ki so absolutno najpomembnejša, ko govorimo o ohranjanju recimo nekih ekosistemov. Ne? Skratka, polovico procenta. No, te številke postanejo še bolj zgovorne, seveda, če pomislimo na cilj Aichi, ki je govoril o 10%, ne? In še bolj, če pomislimo na evropsko strategijo biotske raznovrstnosti, ki govori o 30% evropskih morij in o 10% strogo zavarovanih. Tako da, kar se številk tiče, je izzivov seveda veliko, kar se vsebine tiče, pa tudi trenutno je financiranje pač nezadostno oziroma neustrezno in seveda tako je potem tudi upravljanje. Ne? Morska zavarovana območja so pravzaprav precej zahtevnejša z vidika upravljanja v primerjavi s kopnimi, z vidika kaj sem, in sredstev recimo. Ne? Vemo, da na morju je tudi spremljanje stanja bistveno težje, da ne govorimo o monitoringu habitatnih tipov ali pa vrst in tako dalje. Ne. Tako da tu je še veliko prostora in kot rečeno, naše odprto morje je, kar se tega tiče, ne, kar se tiče ukrepov, varovanja pravzaprav bela lisa. Ne. Zato so izzivi, seveda so povezani točno s tem, kar sem zdaj povedal. Ne. Prvi je gotovo učinkovito upravljanje obstoječih zavarovanih območij. Ne. V upravljanju seveda sodijo in nadzor nad spoštovanjem varstvenim režimom in seveda spremljanje obiska, spremljanje stanja habitatnih tipov in vrst in tako dalje. Skratka, vse to pomeni upravljanje. Ne. Če želimo vedeti, ali naši ukrepi delujejo, ali zavarovano območje uresničuje svoje varstvene cilje, potem seveda moramo te stvari poznati. No in drugi izziv je seveda povečanje deleža morskih zavarovanih območij oziroma strogo zavarovanih območij. Ne? In tukaj je tudi nekaj predlogov, recimo ukrepov od tega, da je potreben nov odlok za naravni spomenik Rt Madona do širitev obstoječih zavarovanih območij, do zavarovanja konc koncu edinega rastišča Pozejdonke in tako dalje. In potem je seveda še vprašanje visokomobilnih vrst. Prej smo videli kareto in veliko pliskavko. Ne. V tem primeru so recimo zavarovano območje manj pomembno orodje, so pa bistveno bolj pomembno orodje recimo akcijski načrti. Ne. Torej, kako, kaj, s čim, kje bomo kaj počeli v zvezi s temi vrstami. No in en od možnih odgovorov na to je pravzaprav tudi nacionalni načrt oziroma načrt upravljanja z morskim okoljem. Če govorimo o drugi ravni, torej o posegih in dejavnostih, potem lahko ugotovimo seveda, da so trendi pomorskih sektorjev vsi po vrsti usmerjeni navzgor in drugi del seveda, da je tudi urbanizacija na kopnem in v morju intenzivna. No, kot rečeno, ko je govora o trendih, tukaj so prikazani trendi pomorskih sektorjev za Jadransko morje in kot vidite, kot rečeno, čisto vsi usmerjeni navzgor z izjemo ribištva, seveda ne more biti usmerjen navzgor, ker smo bolj kot ne polovili vse, kar je bilo na razpolago.
Ne, in če zdaj pogledamo, ko govorimo o dobrem okoljskem stanju evropskih morij, ne, in če se prekrije kazalce z trendi teh pomorskih sektorjev, ugotovimo, da je tveganje, da tega dobrega okoljskega stanja ne bomo dosegli, pravzaprav zelo veliko praktično pri vseh kazalcih, ne, kar je seveda slabo. Slovensko morje ima še to, kaj bi rekel, posebnost, da je ta del trdnega morskega dna in peščenega, ker imamo travnike, pravzaprav prostorsko zelo omejen. Ne, ta del je mogoče, kaj sem, v enem 100-metrskem pasu od obale in nič več. In seveda zaradi tega je urbanizacija toliko bolj problematična. Ne, če pogledamo, kaj se zgodi s pozidavo obale, ugotovimo, da pravzaprav uničimo življenjski prostor ogromnemu številu živih biti. Nekatera seveda se lahko tudi malo premaknejo, velika večina pa ne, in o tem smo danes že poslušali. Če pogledamo, kaj pomeni to konkretno, cesta Koper-Izola ali obala pred morsko biološko postajo, recimo, ali Bernardinom, pomeni, da smo do sem uničili, ne? Če pa gledamo parkirišče na Fornačah ali pa na Sutje pred Sečo, lahko ugotovimo, da smo pravzaprav povozili kompleten tale infralitoral. Ne? In to je seveda slabo. Naravnega obrežja je ohranjenega zgolj 15%, kar je malo in seveda pomeni, da bi moralo ostati od danes naprej absolutno nedotakljivo. In potem je še drugi del zgodbe, zaradi naravnih danosti in tudi zaradi naših dejavnosti, predvsem prometa, je seveda celotno morje ali pa vsaj notranji deli zalivov v megli in tudi zato recimo združbe morskih cvetnic uspevajo bolj kot ne tja do 8-10 metrov in ne globlje, kar bi bilo sicer normalna situacija. No, odgovori na vse te izzive v zvezi z dejavnostmi in posegi so zagotovo v pomorskem prostorskem planu Slovenije, ki je bil nedavno sprejet. Eden od njegovih pomembnih ciljev je prav trajno izboljšanje stanja morskega okolja oziroma doseganje dobrega okoljskega stanja, kot ga narekuje pomorska direktiva, in je v bistvu en tak okvir, ki uravnava skratka te naše dejavnosti in gospodarjenje z morskimi viri. In drugo orodje, oziroma, kjer imamo lahko odgovore in kjer jih bomo poskušali seveda umestiti, je načrt upravljanja z morskim okoljem. Tudi ta, v bistvu oba, tako pomorski prostorski plan, kot NUMO naslavljata v bistvu vse sektorje, ne samo Ministrstvo za okolje in prostor in tako dalje, ampak vsi, tako kot je bilo pravzaprav rečeno malo prej, vsi moramo narediti svoj del domače naloge. Ne? Zato, da ne bomo imeli takih posegov, kot je bil v teh letih v Semedelskem zalivu, ker se je dobesedno zasulo en del travnikov, ki so tam in seveda povzročilo zamuljevanje polovice zaliva ali pa še več, in da bojo ideje, kot je ta Vidižanski zaliv, končno pristale na smetišču zgodovine. Še en del odgovorov pa seveda, ker je slovensko morje del Jadranskega bazena oziroma Jadransko-Jonskega ali Sredozemskega, če želite, seveda so drugi del odgovorov v sodelovanju. Brez tega pač preprosto ne gre. Ne? To, kar se dogaja v Jadranskem morju, se dogaja tudi pri nas. Zato bi bilo potrebno seveda proaktivno pristopiti k temu sodelovanju. Če je govora o Tržaškem zalivu, je seveda gre za Slovenijo, Italija, če je govora o Severnem Jadranu, je tu še Hrvaška. Lahko bi se pogovarjali o recimo skupni opredelitvi ali pa spremljanju recimo elementov biotske raznovrstnosti, lahko bi se dogovorili o skupnih ukrepih varstva. Ko govorimo o širšem področju, pa seveda so tu obremenitve, ki jih povzročajo pomorski sektori, in gotovo je bolje, če o tem torej, se dogovarjamo skupaj, torej v celoti moramo doseči na celotnem območju bazena. No in eno od takih zelo konkretnih zadev je ne nazadnje tudi razmislek o pobudi za razglasitev celotnega Jadranskega morja za posebej občutljivo morsko območje v okviru mednarodne pomorske organizacije. To namreč avtomatično pomeni tudi više varnostne in okoljske standarde in recimo prav v tem času poteka podobno dogovarjanje med Italijo, Francijo in Monakom in Španijo v zvezi
za opredelitvijo takega območja, recimo v severnem delu zahodnega sredozemlja. Tako, mislim, da je to zelo na hitro, upam, da nisem preveč presegel, jaz vam želim še lep dan naprej, če bo kakšno vprašanje, seveda bom poskušal odgovoriti, skratka, hvala za pozornost.